Doma smo imeli skromno zbirko slovenskih knjig. Med njimi nekaj izdaj slovenskih večernic, ki so izhajale pred vojno. Najraje sem čital knjige Janeza Jalna. Vse od Bobrov do Tropa brez zvoncev. Rad sem imel knjige, ki so opisovale razne viteške in ostale boje. Omenjena knjiga Pionirskega lista mi je bila zelo všeč. Mnogokrat sem jo prebral. Iz te knjige sem se naučil uvod k Krstu pri Savici, ki sem ga naslednje leto ob kulturnem prazniku recitiral na šolski proslavi. Naučiti sem se ga moral v 3 dneh. Pri recitaciji mi je šepetanjem pomagala učiteljica, da sem ga uspel pripeljati do konca. Ta pesnitev mi je ostala v spominu tako, da jo znam še danes recitirati. Vrni se v spominu daleč nazaj, po poti ven iz mesta, na stari most ugaj, začuti spet, kako pomlad diši in moj obraz greje tvoje dlani. V mislih me objemi, kot si me tedaj, ko v mraku sva zbežala na stari most ugaj. Urezal v ograjo sem srce, puščico in tvoje ime. Najne spomine mladost. Thank you.
sem dolgo upal in se bal. Slovo sem upu strah udal. Srce je prazno, srečno ni. Nazaj si up in strah želi. Kočevje 1995, drugo leto moje odsotnosti, odšel v Ljubljano na študij. Nore zgodbe. Lepo, zanimivo, veliko mesto, veliko prijateljev, veliko znancev in nekdo, ki je bil posebej blizu. Odhod v Ljubljano je bil takrat ena posebna zgodba. Ni bilo tako enostavno, bili smo ljudje iz neke periferije, drugačni, predvsem drugačni. Nikoli ne bom pozabil, ko sem prvič srečal kolega v razredu in mu rečem, Živjo, jaz sem pa s Kočevja. Res? Kje pa je Kočevje? Tam so neki čudni ljudje verjetno, ne? No ja, seveda ni imel prav, logično. Ampak čez pogovor smo postali, to pravi, friendly, bi človek rekel. Prihajanje domov vsak vikend in škorc. Škorc in še enkrat škorc. Zabava, žurke, pijača tudi. In potem en dan, en vikend, ko ne prideš domov. Ker ostaneš v Ljubljani in se poskušiš osredotočiti na študij. Ja, tudi to smo včasih delali, tu in tam. In tisti dan, ko ne prideš domov, zveš, da je nekdo, ki ti je blizu, odšel. Enostavno odšel. Maj 95 je bil čas, ko bi pravzaprav moral praznovati rojstni dan. In te stvari so se seveda spremenile. Nič od tega se ni zgodilo, ravno obratno, imeli smo pogreb in nismo se pogovarjali. Pravzaprav se nikoli ne pogovarjamo Slovenci takrat, ko bi se morali. Tudi mi se nismo. Tiho smo stali, stvar je šla mimo, ampak pustila je sled. In seveda, ker se nismo navajeni pogovarjati z drugimi, sem se poskušal pogovarjati sam s sabo, ker drugih preprosto ni, ali jih pa ne spustimo zdrav. In takrat sem prišel, verjetno ne edini in ne tudi prvi in zadnji, na most. Zakaj most? Ker je tiho. Posluša, reče nič in včasih je dobro, da reče nič, ker potem lahko sam poveš več. Se pravzaprav ne rabiš odgovorov, rabiš razmišljanje. In tako sem tistega dne prišel tudi sam na ta most. Verjetno je bilo tisoče tistih, ki so sedeli pred mano tukaj. Se usedel, tako kot se spodobi za nekoga, ki je 20 let star. Daš noge čez, se sključiš, gledaš v reko in razmišljaš. In reka teče, listi njene plavajo, misli se zatikajo. Ampak vseeno, poskušaš najti nek smisel. Zakaj je taka stvar potrebna? Kaj je tukaj dobrega? Vedno znova se spomnim svojo mamo, ki pravi, veš, vsaka stvar je za nekaj dobra. Ampak zakaj bi bilo to lahko dobro? Tega res ne razumem. Zakaj bi bilo to dobro? In tako sediš in čakaš. Ampak pomembno je naslednje. Nisem bil ne prvič, ne zadnjič, ker sem razmišljal in sedel na mostu. Ampak dobil sem en preprosto odgovor. Saj, sam sem ga tako razumel. Morda je stvar lahko res tudi za kaj dobra. V mojem primeru je bilo dobro zato, da je življenje resnična vrednota. Da ga ne moreš vreti stran, oziroma je ne prav, da ga vreš stran, da ga poskušaš izživeti maksimalno. Da probaš kaj ustvariti. Preprosto, da poskušaš biti dober. To vodilo je tedaj
nekako pri meni ustvarilo razmišljanje, da bi se bom potrudil nekaj narediti. Vprašanje, kaj sem. Ampak, vedno znova, poskušam biti dober. Devet nagrad, 9 deklic piščalko, 9 laureatov, 9 mojstrov in mojstric umetnosti, kulture in humanistike, ki nosijo Kočevje v srcu in so postali njegovi ambasadori skozi besedo, sliko, gib. 9-krat doslej je občina Kočevje podelila priznanje Deklica s piščalko za strokovno odličnost na področju umetnosti, humanističnih znanosti in kulture. Zdaj, ko je čas, da 10. laureata postavimo na piedestal, da ob 10. jubileju zgradimo tudi most spominov na prehojeno pot, pa nam jo je zagodla 9. No, z dodatkom 10. Epidemija novega koronavirusa je tudi deklico odpeljala stran od občinstva, v virtualni svet, odkoder vas nocoj prisrčno pozdravljamo posneti in zmontirani. A pomen nagrade, pomen mostu, ki ga gradi med nagrajenci, njihovim delom in Kočevsko, ostaja prisoten in pristen tudi v virtualnem svetu in predvsem v tem času. Spoštovane in spoštovani, k besedi z velikim veseljem vabim predsednico žirije za podeljevanje priznanja občine Kočevje, deklica s piščalko, gospo Lelo B. Njatin. Spoštovane in spoštovani prebivalci Kočevske in drugi gostje. Te v zahtevnem izzivu v polnem času se ljudje na območju občine Kočevje zavedamo več jubilejev. Letos imamo v mislih, da je Kočevje mesto že 550 let. Letos imamo v mislih, da nas je pred 10 leti zapustil umetnik, ki je svojim delom najbolj zaznamoval Kočevsko, akademski kipar Stanislav Jarm. Letos imamo v mislih, da je bila pred 10 leti sprejeta odločitev o podeljevanju priznanja občine Kočevje deklica s piščalko. Priznanje deklica s piščalko je lokalna upravna spodbuda, zrasla na podlagi iniciative daljnovidnih občanov. Spodbuda, da skupna volja z javnimi sredstvi, s katerimi razvijamo Kočevje, prihodnosti zagotovi trdno mesto raziskovanju na področju humanistike. Na Kočevskem spoštujemo in gojimo raziskovanje ter vzgajamo zanj. Najbolj očitno je, da se Kočevska tradicionalno zaradi naravnih danosti nagiba k raziskovanju na področju gozdarstva in lesarstva, poleg tega pa k naravoslovju na splošno. To je pomembna kvaliteta, ki Kočevje pozicionira v naročju svetovne ekološke zavesti. Kočevje kaže, da bo znova zakoračilo v naročje svetovne tehnološke zavesti, z ubiranjem korakov v polje novih tehnologij, tokrat z robotiko. Raziskovanje na različnih področjih je na Kočevskem doma v podjetjih, javnih zavodih, izobraževalnih procesih in zasebnih prizadevanjih. Ko pa želimo izvedeti, kaj vse to raziskovanje pomeni za človeka, morajo spregovoriti humanistične znanosti. Humanistična misel v teh krajih nima prav nič manj bogate tradicije od naravoslovne, išče pa si pot skozi njeno senco. Priznanje deklica s piščalko izpostavlja pomen humanistične misli, umetniškega ustvarjanja in kulturnega delovanja, ker se prav ta trojica, mnogokrat nerazružljivo povezana, osredotoča na tisto, kar definira človeka in človeško. Težko bi rekli, da priznanje deklica s piščalko še nima trdne pozicije med nami, Kočevci.
Mnogi čutimo, da pokloni in čast, ki jih prinaša priznanje, kakor za nagrajence veljajo tudi za slehernega kočevca. Da smo, da veljamo, da sodelujemo. Tega se zavedamo sami. Kako smo, koliko veljamo, zakaj sodelujemo? O tem pa so raziskovali, to ustvarjali in zato živeli prejemniki priznanja Deklica s piščalko, ter v to prepričali tudi tiste, ki ne poznajo Kočevske. Prejemniki priznanja niso bili nujno motivirani s pripadnostjo Kočevski. Niti se nujno niso zavedali učinkov svojega dela na Kočevsko. Vodila jih je predvsem predanost znanosti, umetnosti in kulturi. Kaj imajo skupnega kipar, fotograf, etnologinja, holograf, vizualna umetnica in pisateljica, pesnik, zgodovinar, slikar in likovni teoretik, baletni plesalec in koreograf? Odgovor na to vprašanje je: njihovo delo je izkazalo, kako lahko raziskovalna dejavnost, umetniško ustvarjanje ali kulturno delovanje prispevajo k uveljavitvi človeka v njegovi duhovni in življenjski posebnosti. Danes se globoko priklanjamo vsem prejemnikom priznanja Deklica s piščalko in jim močno želimo večno čast. Kočevsko so postavili na zemljevid sveta, jo strokovno umestili v svetovni korpus znanja in izpostavili očem svetovne javnosti. V duhu državnega praznika, ki daje okvir tej prireditvi, se lahko vprašamo, kako bi se uveljavil France Prešeren brez njegovega mentorja in podpornika ali prešernoslovcev. Bi brez njih Prešernova poezija postala tako simbolna in realno pomembna za slovensko nacijo, kakor smo prepričani danes? Prešernovo delo raziskujejo tudi po vsem svetu in skupaj z njegovim delom in s tem raziskovanjem se uveljavljamo Slovenci in naša država. S podelitvijo priznanja Deklica s piščalko ni postavljena pika na konec stavka, ki pripoveduje o razmerju prejemnikov priznanja s Kočevci. Priznanje ni monumentaliziranje preteklosti, je tlakovanje prihodnosti. Preko tistega, kar priznanje nagrajuje, Kočevci mislimo Kočevsko kot središče, kot žarišče misli. Kočevska so ljudje. Kočevska smo ljudje. Če sploh ne mislimo ljudi, na ljudi in o ljudeh, Kočevska nikoli ne bo v resnici središče v človeški družbi. Priznanje Deklica s piščalko najprej spodbuja, da glede na to, kako so razmišljali nagrajenci, o nas kot o ljudeh lahko razmišljamo sami. Ali pa o nas kot ljudeh lahko razmišljajo drugi. Trajno naj bi bile misli nagrajencev zbrane na enem mestu in na voljo javnosti v zbirki nagrajencev s priznanjem občine Kočevje Deklica s piščalko. Ob 10. obletnici ustanovitve priznanja je občina Kočevje misli nagrajencev objavila tudi v zborniku Lokalitetno v identiteti. Že v samem postopku izbire prejemnikov priznanja Deklica s piščalko nastajajo strokovna besedila, s katerimi se veča fundus virov humanističnih znanosti na Kočevskem. Povečuje jih na to še vsaka nadaljna strokovna obravnava dela prejemnikov, naj si se zgodi na Kočevskem ali kjerkoli drugje, naj bo v okrilju znanosti ali v širšem polju kulturne dejavnosti. Kočevska s tem ni le dežela, kjer ljudje živijo in delajo. Je tudi dežela, kjer se z perspektive človeštva aktivno premišljuje o pomenu doživetega in narejenega. In dežela, kjer se ta dognanja dokumentirajo in ohranjajo za prihodne rodove, spet ne le za ljudi iz Kočevskega, pač pa za vse ljudi danes in jutri. Kočevska naj postane še dežela, kjer si raziskovalci človeškega ustvarjajo dom in poklicno oporišče, ter uživajo dostojno življenje in ustrezno veljavo. Ker Kočevska v svetu najbolj bistro sveti takrat, ko v lastnem lokalnem okolju
razvija z lokalitetnimi vsebinami prežeto misel o človeku in jo uveljavlja, da jo svet upošteva in spoštuje. Čestitam vsem, na odru, v dvorani ali v Širni Kočevski, za prvi okrogli jubilej priznanja občine Kočevje Deklica s piščalko. Želim nam vse dobro še naprej. Najlepša hvala, spoštovana predsednica žirije, za vaš čudovit, navdihujoč nagovor. Ja, 9 koščkov v mozaik dobitnikov Deklice s piščalko smo že vgradili. Mozaični nanogram sestavljajo kipar, fotograf, etnologinja, holograf, pisateljica, pisatelj, zgodovinar, slikar in baletnik. Letos mozaik z novim umetnikom tako postaja dekagram ali pa, ker se letos spominjamo mostu, kjer se je rodilo marsikatero spoznanje in kjer je vzklila tudi kakšna vizija Kočevske, 9 stebrom mostu dodajamo 10. 10. ambasadorja Deklice s piščalko. 10. umetnika na častnem stolu kočevske kulture. Razglasila ga bosta predsednica strokovne komisije, gospa Lela Banjatin in spoštovani župan občine Kočevje, gospod dr. Vladimir Prebilič, ki se nam pridružuje na mostu. Srčno pozdravljeni, dobrodošli, spoštovani gospod župan. Gospe in gospodje, spoštovane in spoštovani, letošnjega dobitnika nagrade Deklica s piščalko bo razglasila predsednica žirije, gospa Lela B. Njatin. Priznanje občine Kočevje Deklica s piščalko 2021 prejme dramski umetnik Gašper Jarni. Gašper Jarni prejme priznanje občine Kočevje Deklica s piščalko 2021 zaradi njegovega strokovno odličnega prispevka k razvoju gledališke dejavnosti v Kočevju, v katero je usadil nacionalne poklicne kriterije in lastne nacionalne odrske izkušnje, s tem pa ustvaril trajno referenčno točko za obravnavo Kočevske. Gašper Jarni je ustvaril izvirni pristop k združevanju entuziastičnega in profesionalnega v umetnostni pedagogiki ter tako vzpostavlja in izpopolnjuje odrske veščine otrok in njihovih mentorjev. V gledališki dejavnosti na območju občine Kočevje je vse prisoten in kot središčna osebnost odrskega dogajanja vzpostavlja kontinuiteto v zgodovini gledališča na Kočevskem, med drugim v sodelovanju s Kut Jazbec in partnerji ohranja tradicijo amaterskega gledališča. Je viden akter osrednjih kulturnih dogodkov Kočevju, tudi kot moderator in spodbujevalec medobčinskega povezovanja ter udeležb vseslovenskih tekmovanjih na področju gledališča. Kot kontrapunkt pedagoški dejavnosti se kaže osebna gledališka pot Gašperja Jarnija. Pogosto je sodeloval z najbolj prelomnim dramskim piscem in inovativnim režiserjem Dušanom Jovanovičem, ki je bil tudi njegov mentor na akademiji. Kot študent je bil 3-krat nagrajen za vloge, ki jih je oblikoval, kasneje pa je prejel nacionalno priznanje za animiranje lutk. Njegova gledališka igra je postdramska, torej izrazito sodobna. Ob besedilu in vlogi, kakor je zamišljena v besedilu, svoje početje hkrati komentira, torej vzpostavi dialog na eni strani z avtorjem oziroma besedilom, na drugi strani pa izpostavi lastno igralsko veščino, svoj notranji in izkustveni pogled na izzive, s katerimi se spopada v prizoritev, tudi lastni dvom v početje pred občinstvom. Svojo igro opozarja, da je problem globi, kot se kaže v samem besedilu.
Jarni je izstopajoč igralec tudi tam, kjer se gledališče oplaja in srečuje z glasbo. Izraziti in natančni, ekspresivni pevski nastopi, ki jih podpira z dolgoletnim obštudijskim izpopolnjevanjem svojega petja, dokazujejo, da je scenski nastop kultiviral in izpilil do perfektnosti, zato je tudi član v Sloveniji za muzikal najbolj usposobljenega igralskega ansambla Mestnega gledališča ljubljanskega. To vrstni kolorit njegovega scenskega razpona se preliva v pedagoško prakso, ki jo Gašper Jarni vrši na Kočevskem in gledališko tradicijo na regionalnem območju občine Kočevje razvija v smeri sodobnih odrskih praks. Iskrene čestitke in Gašperja Jarnija z velikim veseljem in spoštovanjem vabimo, da prevzame priznanje Deklica s piščalko 2021. Spoštovane in spoštovani, lepo pozdravljeni. V prav posebno čast mi je stati tukaj v vlogi, ki je, to si upam trditi, ne obvladam prav dobro. Veliko bolj domače bi se denimo počutil, če bi imel zdaj pred sabo kakšen krajši igralski nastop ali recitacijo ali pa bi bil nemara v vlogi moderatorja. A kot vse kaže, je dozorel čas, da se poskusim tudi v tej vlogi, v vlogi laureata. Deklica s piščalko je prvovrstni občinski kulturni dogodek, ki letos praznuje svojo prvo desetletnico. Je osrednja kulturna prireditev, ki mi je, milo rečeno, znana. Tako ali drugače sem bil prisoten pri malo da ne vsaki dosedanji deklici s piščalko, zato mi je priznanje deklica s piščalko še prav posebej ljubo in dragoceno. Dragoceno zato, ker se pridružujem resnično eminentni in raznoliki druščini dam in gospodov, ki so pustili ali pa še puščajo izjemne sledi na različnih področjih kulture, umetnosti in humanističnih znanosti. Prav posebej ljubo pa mi je to priznanje zato, ker ga prejemam od svojih ljudi, ker ga prejemam doma. Na tem mestu želim najprej izpostaviti nekaj oseb, ki se mi zdijo ključne za moj osebni in profesionalni razvoj. V prvi vrsti sta to seveda moja starša, ki sta mi brez zadržkov dovolila sanjati in tudi živeti svoje sanje. To se mi zdi njuno največje darilo in najodličnejša popotnica za življenje. Druga velika zahvala gre mojemu gledališkemu očetu, mentorju, zaupniku, tolažniku in prijatelju, Dušanu Jovanoviču, ki je nedavno končal svojo zemeljsko pot. On me ni naučil le gledališke abecede in njene kompleksne uporabe v različnih gledaliških kombinacijah, permutacijah in variacijah, temveč je s svojo nebrzdano strastjo prevrednotil pojme, kot so igrivost, pogum, radovednost, empatija, odgovornost do drugega in predvsem odgovornost do umetniškega dela. Predramil je vse moje čute, tudi šestega. Kar se tiče mojega pedagoškega dela v domačih kočevskih logih, pa gre glavna zahvala damam, ki predstavljajo jedro kočevskega kulturno-umetniškega društva Jazbec in partnerji z gospo Andrejo Mlekuš na čelu. Prav te dame in gospe, moških je namreč le za vzorec, so poskrbele, da je v zadnjih dveh desetletjih gledališko in tudi drugo kulturno dogajanje na Kočevskem doživelo opazen preporod. Dokler bodo obstajale tako srčno zauzete, s cela in do cela predane gledališke duše, se bom vedno z veseljem odzival in jim nudil vso svojo strokovno pomoč. Še lepše in bolj izpopolnjujoče je, ko skupaj prepletamo svoje domišljijske svetove in z njimi oplajamo naše najmlajše. Veseli me, da imajo današnji otroci na Kočevskem precej izdatnejšo kulturno ponudbo, kot smo jo imeli mi v njihovih letih. In prepričan sem, da lahko to ponudbo izboljšujemo in razvijamo še naprej.
Tale zahvalni govor sem pisal nekaj ur po tako imenovani interni premieri znamenite klasike Antona Pavloviča Čehova Češnjev vrt v svojem matičnem gledališču, mestnem gledališču Ljubljanskem in v režiji Janoša Kice. Kar malce britko je bilo po skoraj 3 mesecih intenzivnih vaj odigrati interno premiero pred komaj 200 ljudi. In tudi danes je nekaj grenkobe v zraku. Kaj bi se slepili? Tudi danes smo tu v veliki dvorani Šeškovega doma zbrani le tisti, ki tukaj moramo biti, da se dogodek sploh lahko zgodi in posname. Vi, spoštovani ljubitelji kulture, pa si ga boste lahko ogledali zgolj po spletu. Dogodkom, kot je današnji, vsekakor pritičajo druženje, izmenjava mnenj, obujanje spominov, če hočete, stiski rok, objemi, poljubi. Takšnega družabnega življenja nam res že kronično primankuje. Še hujše pa je dejstvo, da je segment žive kulture, to so plesne, gledališke predstave, koncerti in podobno, praktično popolnoma odrezan od svojega osnovnega poslanstva. Pandemično leto 2020 nam je oduzelo občinstvo, ki naše delo dokončno osmisli in zaokroži. Če kdaj, potem bi morali ravno sedaj kulturo izdatno podpirati, še posebej njene najranljivejše segmente, kamor živa kultura vsekakor spada, ter še izdatneje pomagati samozaposlenim v kulturi. Zelo dobro se še spominjam pol drugo desetletje dolgega obdobja, ko sem bil tudi sam tako imenovani svobodnjak. No, dejstvo je, da bi bil danes s tem statusom le še siromak. Redna zaposlitev v gledališču pa ne pomeni le socialne varnosti, temveč predvsem možnost igralskega razvoja, o katerem lahko kot svobodnjak le pobožno sanjaš. In če tudi se zdi, da v tej sezoni delamo predstave sami zase in jih po internih premierah spravljamo v omaro, je nadaljna produkcija nujna iz več vidikov. Med njimi pa je gotovo eden od pomembnejših vzdrževanje profesionalne kondicije. Profesionalno umetniško delo je namreč kot profesionalni šport. Manko vaj načenja kondicijo, to pa občutno vpliva na kvaliteto umetniškega dela. Kontinuiteto oziroma kar nujnost ustvarjanja pa v največji meri narekuje prav ta nori, razvrednoteni čas, ki ga živimo. Številne krize in splošno politično ozračje, ki se pregreva iz dneva v dan. Umetnik, ki je v takih časih tiho, je kastrat, je skopljenec. Iskreno upam, da vse glasnejši in nevarno vzhajajoči diskurs o potratnosti in celo nepomembnosti, odvečnosti kulture, ki smo mu vsakodnevno priča v naši državi, ne bo pljusknil tudi k nam na Kočevsko. Želim in hkrati verjamem, da bomo tako kot pri naši neprecenljivi naravni dediščini uspeli ostati zelena oaza Slovenije tudi pri pojmovanju in vrednotenju kulture. Iskrena hvala vsem Kočevkam in Kočevcem, s katerimi sem in bom gotovo še sodeloval tudi v prihodnje. Hvala predlagatelju, strokovni žiriji in vsem ostalim, ki opažate in cenite moje delo. Dokler bo obstajal iskren interes za gledališko ustvarjalnost na Kočevskem, bom na tem prostoru obstajal in ostajal tudi jaz. Ob zaključku tega mojega z vseh vetrov napaberkovanega nagovora, zdaj sem vam že na začetku rekel, da se v tej vlogi ne počutim prav domače, pa mi dovolite, da se raje zatečem v varno zavetje poezije. Moja trenutno otožno nedognana občutja in razmišljanja glede splošne družbene klime, predvsem pa glede kulture in umetnosti ter položaja umetnika v vsej tej godlji, je že pred skoraj 200 leti znal mojstrsko ubesediti naš veliki poet, ki se mu vsako leto ob tem času poklonimo s kulturnim praznikom. Zato se vam vsem skupaj še enkrat zahvaljujem z njegovimi večno aktualnimi verzi. Kdo zna noč temno razjasnit, kitare duha? Kdo ve kragulja odgnati, ki kljuje srce? Od zore do mraka, od mraka do dne. Kdo uči izbrisat spomina nekdanje dni? Brezup prihodnjih oduzet spred oči. Praznoti ubežati, ki zdanje mori. Kako? Bit hočeš poet,
in ti pretežko je v prsih nosit ali pekel, ali nebo, stanu se svojega spomni. Trpi brez miru. Hvala. Najlepša hvala in iskrene čestitke, spoštovani Gašper Jarni. Sem prepričana, da bomo nadoknadili objeme in poljube. Zdaj pa vas vabimo, da zasedete mesto na častnem stolu, kjer vsako leto gostimo novega ambasadorja Deklice s piščalko. Umetnost in kultura, ki jo častimo v teh dneh, postajata v sedanjih družbenih razmerah bolj kot kdajkoli prej del našega načina življenja. Zato nobena, ne politična in tudi ne poslovna odločitev o naši prihodnosti ne more in ne sme zanemariti odločilnega vpliva kulture. Umetnost je očitno nekakšna protivtež tehnološko uniformirani družbi. Kulturna identiteta pa predstavlja iskanje tistega mostu, ki daje informacijski brezčasnosti in proti kriznim ukrepom svoj smisel in pomen. Umetnost kot del kulture je univerzalna govorica generacij. Obe pa sta povezovalki naše preteklosti in prihodnosti. Umetnost znotraj kulture je tako bila, je in bo izhodišče vseh razvojnih sprememb. Je pa tudi izhodišče za slavnostnega govorca današnje prireditve, ki smo ga že videli v drugačni vlogi. Ne samo objekt, temveč tudi subjekt nocojšnje prireditve. Župan občine Kočevje, dr. Vladimir Prebilič. Spoštovane gospe, cenjeni gospodje, obdobje 10 let je nemara primeren čas za pogled nazaj. Gre za obdobje, ki brez dvoma pusti pomembne sledi v nas in mi v okolju. In ko se ozrem na prehojeno pot Deklice s piščalko, jo lahko povežem z besedo drugačnost. Ta je velikokrat razumljena in morda zlorabljena v kontekstu nečesa slabega, nečesa manj vrednega in dostikrat nepotrebnega. A sam jo vidim popolnoma drugače, ker sem z njo neločljivo povezan tudi sam. Ko prideš do spoznanja, da številni hrepenijo po spremembah, a si jih v resnici ne želijo, ker to predstavlja nujnost po drugačnem načinu življenja, zna biti to duhomorno in vzame entuzijazem iz jader še tako zapriseženemu optimistu in zagnanemu posamezniku. A hkrati spozna tudi to, da je potrebno biti vztrajen, da dobro vedno zmaga in da so nemara prvi koraki res majhni, a so, in da majhnim vedno sledijo tudi večji in premagana pot vse bolj predstavlja omembe vreden premik. Globoko prepričanje je bilo, da Kočevska ima čudovite posameznike, izjemne presežnike in velike ljudi. Samo slišani niso. Kaj slišani? Preprosto jih ni bilo, saj bi kaj hitro nastavili ogledalo številnim odgovornim, postavili vrsto neprijetnih vprašanj in predstavljali predvsem nepotrebno vznemirjanje. Tega si odločevalci preprosto niso želeli. Kočevska torej ima drugačne ljudi v svojem pozitivnem pogledu. V takšnih razmerah se je porodila ideja o prestižni občinski nagradi za najbolj prepoznavne dosežke ustvarjanja na področju kulture in znanosti. Z velikimi zadržki, številnimi neravno dobronamernimi komentarji, a ustrajnostjo je danes nagrada spoštljiva institucija tako v regionalnem in vedno bolj tudi državnem merilu. Predvsem pa je nagrada postala primer izpostavljanja tistega najbolj žlahtnega v naši sredi.
Premagala je politikanstvo in pregovorno hudo zavist ter vzpostavila dostojanstvo in spoštovanje. Nenadoma smo začeli ugotavljati, spoznavati in se učiti o številnih presežkih, še bolj številnih posameznikov, ki so Kočevsko ponesli v svet, jo odkrivali, se ji posvečali, v nje nedrjih ustvarjali in v njej pustili pečat. A reprociteta velja, pečat je pustila Kočevska tudi v njih. Tako zaznamovani nosijo Kočevsko po svetu in o njej hote ali manj hote govorijo in jo predstavljajo. Postali so njeni ambasadori. In zgodilo se je to, kar bi se moralo pred leti. Nastavljeno je bilo ogledalo vsem nam na Kočevskem. Podoba v njem ni bila ravno idealna. Razkrite so bile številne pomankljivosti v ravnanju, razmišljanju in vodenju. Kar sama od sebe so se vrstila vprašanja, zakaj ni drugače, pa ideje, kako bi lahko bilo boljše in razplatene so bile številne pomankljivosti ter nakazane možnosti za izboljšavo. Vsaj sam pa sem bil deležen še nečesa. Srečanja s tako izjemnimi osebami, kot so prejemniki nagrade Deklica s piščalko, so me vedno znova in na grenko sladki način spomnile na prepotrebni in vse bolj izginjajoči vrednoti v naši družbi. Samoomejevanje in skromnost. To velja tudi zame. Seveda brez določene mere nečimrnosti in širokopoteznosti vodenje ni mogoče, a je potrebno z nogami ostati na tleh. In to vrstno prizemljenje je bilo vedno potrebno tudi za moj ego. Moj dobri prijatelj me vedno opozarja, da ne smem poleteti in srečanje z velikani Kočevske je tista prava, žlahtna in nadvse potrebna streznitev. Hkrati pa te opozori, da delo ni nikoli končano, da je vedno mogoče več, vedno bolje in dalje, da je potrebno poslušati in slišati, da je uspeh mogoč izključno skozi sodelovanje. Nagrada je tako drugačna v svojem žlahtnem smislu in razlog za spreminjanje in vznemirjanje vse preveč nedrugačnega, ustaljenega in predvidljivega življenja na Kočevskem. Spoštovane in spoštovani, poleg nagrade Deklica s piščalko, ki se spogleduje že z desetletnico, pa je z njo zrasla še ena institucija – dogodek podelitve. Ta nikakor ni povprečen konvencionalni dogodek, kot ga poznajo številne druge nagrade. Ne. Gre za poklon in eksplozijo drugačnosti. Gre za odstiranje pogledov naprej, pa nazaj in tudi v usporedni svet. Je spodbuda vsem prisotnim, da z vsemi čuti zaobjamejo stvarnost in pogled usmerijo v drugačnost. Zakaj drugačnost? Ker je to stopanje izven okvirjev, ustaljenih praks in je prepotreben pogled od zunaj. Drugačnost sili v razmišljanje v kontekstu sprejemljivosti, strpnosti in razumevanja. Je osnova za gibalo uma in posledično za razvoj. Konvencionalnost je predvidljivost in manj spreminjanje. Je cona udobja in manj raziskovanje. Je nazadovanje in manj napredek. Zato moramo drugačnost objeti in sprejeti njen izziv. In prav to sporoča tako nagrada Deklica s piščalko in k temu nas spodbuja proslava, ki jo imamo. Naj bo tako tudi v bodoče. Srečno in lahko noč. Najlepša hvala, spoštovani gospod župan, za vaš moder in iskriv nagovor. Ja, gospod župan je letos, ko je vse drugače, izkusil tudi tisto drugo plat prireditev, ki jo idejno in potem vse bolj konkretno sestavijo scenaristi in izvajalci. Verjamem, da je bila izkušnja nekaj posebnega.
Nekaj posebnega pa je tudi kulturni program, ki ga vsako leto v prireditev vpleta scenarist, akademski kipar, magister Marko Glavač. V devetih je spletal interaktivne performanse, happeninge, vsebine, forme, objeme, strukture, sedanjost, neskončnost, praznino, domišljijo. Vse to s pomočjo številnih vrhunskih umetnikov, tako iz domačih logov, kot tudi širše. Desetič je na odru, a prvič tudi na mostu, zbral skupaj mladost in izkušenost in ju povezal v poezijo, glasbo, ples. V mavrico spominov, spoznanj in vizij. Kra, kra, kra. Kra, kra, kra. Krastača. Kra, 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 kra. Krava. Kra, kra. Krap. Kra, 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 kra. Krasno. Naše sorodnice srake nam še daleč niso enake. Ali srake sploh krakajo? Na ves glas kokodakajo. Dolgi repki in kazi stas se vleče za njimi, ko slab glas. Vranje gnezdo je zmeraj postlano. Če pa je že kdaj razmetano, ni kot gnezdo imenovano sračje. Na mesto slame smrdljivo dračje. In jadrati. Jadrati sploh ne znajo. Pri pristajanji bi potrebovale padalo. Zgrešijo gnezdo, pa vejo in še ograjo in pristanejo na kljun in na sedalo. In kradejo, moj bog, kako kradejo, ker se le sveti popadejo. Sunejo ti uro in se z njo kitijo, naduto, posrače. Zlato, zlato, če tudi mače, nikdar se ga ne zasitijo. Ne kradejo, kakor vrane, ki so diskretne. In zadržane. In zato so seščini spoštovane. Bog je ustvaril obe. Vrano in srako. A srako kot vrano z napako. Kra, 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 kra. Pozdravljeni, z vami sem Tinkara Laurič. Vrana in sraka sta se sprli, druga drugo bi požrli. Tvoj pamži, dolgorepi, naj pri priči oslepijo, naj do smrti bodo slepi. Tvoj pamži goloriti točejo, naj beračije vse življenje, nikdar si ti. Ta je že, ko je ti jajce kradla, pa mi bo levite brala. Vsak ve, da si iz gnezda padla, pa boš tu zdaj jezikala. Vrana vse bolj pogrkuje, živčno trza in mežika, srako kratek dih zeluje, vrano le še besno sika, ker ju nič ne spametuje, gresta kam le, pred sodnika. Sraka tam izpoveduje, da je z vrano zmeraj huje in zahteva od sodnije naj zakazanje ubije. Tudi vrana srako graja, nič ji dolžno ne ustaja, ker prisvaja si vse tuje, pa naj smrtjo se kaznuje. Ko sodišče je pobralo takso, davek, povprečnino, glavarino in cestnino, še en davek na lastnino, potne stroške in poštnino, ročna sodba je spisalo. Da za krivo je spoznana, preimenovana vrana, da pa navedena sraka, ji po krivdi je enaka. Ker brez pameti sta zdrave in predolgega jezika, ker prezirata poštenje in ker ima ni do sprave, zapleni v prid sodnika njino celo premoženje. Od tedaj ubogi ptici sta obe zares tatici, prepirljivi in kradljivi, zobljeta na tuji njivi.
Blagi so travniki, porasli z redkim grmovjem v visoki travi jeseni. Njih von je sanjavost onstranstva. Absolutnost fanatizma. Distopija. Habit absurda. Odhajanje vekov. Realnost stremljen. Ponovitev začetkov in spregledanih koncev. Želja. Uzrte usode. Želja, želja usode. Ne, ne, ti nisi moja usoda. Pa se pejmo hecat. Sama, sama sem svoja usoda. Tako je to. Tukaj
se ni še nikoli nič izgubilo. Razen mene. Tukaj imajo vsi poštene namene. Razen mene. Tukaj imajo vsi prijatelje. Razen mene. Tukaj imajo vsi veliko zapovedati. Razen mene. Tukaj so vsi tolerantni. Razen mene. Tukaj vsi vse vidijo. Razen sebe. To je vse, kar imam, da lahko nasprotujem nesmislu. Da nič ne izniči vsega. Zreti v nič, mu kljubovati svojim načinom. Vanj vključevati ravno ono, kar sicer najbolj izničuje, z naravnanostjo, da ne bo izničilo. Morda je tako mogoče odmikati čas, ko bo vse zravnano. Ko bo vse nič. Stop.
bo konec te zime, vidim te slekla si plaš, zbrala si šminko pomladno, greva ven. Kmalu bo konec te zime, telo hov sem ti nabral, stresel jih v tvoje naročje za domov. Zdaj dež, zdaj sonce, Maurica glej tam, veter od juga odnaša, sneg nosijo tožnost, hrepenenje, prah pozaj.